Lahko rečem, da Državni svet vrsto let seveda se aktivno udeležuje Radgonskega sejma, tako moji predhodniki, tako tudi sam, in lahko rečem, da je Državni svet zelo resno povzema probleme in tematike kmetijstva in pa tudi zadružništva. Tako smo bili tudi letos ponovno povabljeni na Kmetijsko-gozdarsko zbornico. Na obisku smo bili tudi pri Zadružni zvezi Slovenije in tam smo seveda z gospodom Vriskom se pogovorili veliko zanimivih in dobrih stvari in mislim, da je tudi to povabilo, ki je vsakoletno dobro in zanimivo in verjamem, da bomo tudi v prihodnje dobro sodelovali. In tukaj bi se seveda rad zahvalil predsedniku gospodu Vrisku, ki nas je povabil in kjer smo lahko seveda povedali svoja mnenja, kaj mislimo o tem in kaj se nam zdi pomembno. In lahko rečem, da je Državni svet pri tej stvari aktivno sodeloval in bo še v prihodnje aktivno sodeloval, kajti sistem samooskrbe, sistem delovanja kmetijstva je za trajnostni razvoj in način neke nove paradigme v Sloveniji zelo pomemben. Zato verjamem, da bomo tudi z dejavnostjo, aktivno vlogo državnih svetnikov pripomogli k novi zakonodaji oziroma pomoči kmetijstva, zadružništva v Sloveniji. To bo brez dvoma uspelo, kajti tudi tako imenovana kmetijska skupina v okviru Državnega sveta je precej močna. Ja, lahko rečemo, da imamo zelo kvalitetno, strokovno komisijo za kmetijstvo in gozdarstvo in tukaj lahko rečem, da smo že veliko dobrega storili, kajti z svojimi predlogi, z svojimi mnenji, z svojimi amandmaji, kar aktivno kreiramo ali pomagamo seveda poslancem Državnega zbora, Ministrstvu za kmetijstvo in vsem ostalim, ki se seveda ukvarjajo s to tematiko. Hvala lepa. Hvala lepa.